Drage gledalke in gledalci, smo v Krnici v občini Gorje. Z menoj so člani jamarskega društva iz Gorij, ki se mi bodo zdaj najprej lepo predstavili vsak posebej. Najprej pa seveda lep pozdrav vsem skupaj. Hvala. Smo pa na sedežu jamarskega društva Krnica 21, naslov, ne? Zdaj bi prosil, če se najprej predstavite. Ja, lep pozdrav, jaz sem Tadej Kovačič, trenutni predsednik jamarskega društva Simon Zima Gorje. Ja. Zraven je pa Peter Vukotič, Palček, prvi predsednik novoustanovljenega društva, jamarsko društvo Simon Zima Gorje. In še tretji? Franci Ažman, podpredsednik društva. Podpredsednik? Podpredsednik. Aha, in soustanovitelj. Tudi. Dobro. Kdaj in zakaj je pa društvo sploh nastalo? Ja, takole je. Jaz sem že prej, pa Franci sva bila na Bledu, oziroma sva tudi še v Blejskem društvu za raziskovanje Jan Bled, ki ima tradicijo od leta 1978, ki se je klub na Bledu ustanovil. In smo tukaj letno delali te Šibnove pohode, na spomin odkritja Šibnove oziroma Gorjanske jame. Sam društvo je bil že ustanovljen 37. leta. 1937 so hodili te fantje gorjanski po te okolice Mežakla, Pokluka in raziskovali jame. In ta gospod oziroma tovariš takrat še Šimen, Simon Zima Šimen, je s svojim prijatelji, tudi z njegovim dedkom od Tadeja, to jamo so odkrili. In po nekaj dnevnem kopanju so v bistvu ta vhod razširili in jamo za tiste čase turistično opremili z raznimi lestvami in vozili pač domačine na oglede. Ja, se pravi, kaj ta Simon Zima v bistvu pomeni potem za vaše društvo, ne? Ja, nosite ime po njemu, ne? Tako je. Simon Zima je v bistvu takrat še v bivši Jugoslaviji, se pravi Kraljevini, ustanovil ta društvo, v bistvu je bila to jamarska sekcija planinskega društva Gorje. In zato mi to letnico 1937 vsakoletno pač za tisti dan obeležujemo. In zdaj se bliža seveda tudi 90-letnica, 2027. Bil je pa on en zelo krasen človek, možakar, ki je bil domoljub. Moram povedati, da so ga tudi Nemci kot talca ubili. To je bila pač žalostna zgodba, on je ogromno pomagal domačinom, pa to pa so ga pa pač enkrat ujeli in je bil ustreljen v Bohinju. Obeležje je pa v Begunjah na Gorenjskem. No, ta človek je spravil to družbo klenih Gorjancev skupaj in so za tiste čase raziskovali tukaj te jame in so, mislim, da je bilo takrat registriran čez 30 jam v tem, kar je bilo za tiste čase res en velik dosežek. Pa še to, da so te jame v bistvu zaščitili, zaprli, pa uvedli ta vodenje, da so jih vodili domačine, prostovoljno, sicer takrat še s karbitkam, pa z raznim svečam. In na spomin na njega, pa da se je sploh to tle dogajalo, smo mi to obudili prvi v Blejskem društvu za raziskovanje jam. Nakar ne, da smo se odcepili, ampak smo naredili tudi tle društvo. Kdo vse pa so še bili pobudniki tega društva, poleg njega? No, sej, soustanoviteljna sva jaz pa Franci Ažman, pa pokojni Jože Skomavc, tudi odličen biolog, ta botanik, Srečko Kunčič, zdaj ne vem, še vse na pamet, nas je bilo 6-7, pa oče njegov, Peter Skomavčev, Ažman se piše. Tako da smo takrat to zaraufali in to zdaj teče naprej, imamo mladega predsednika, je aktiven. No, bom zdaj mladega predsednika vprašal, koliko članov pa zdaj društvo šteje in kako se je to članstvo spreminjalo skozi leta? Trenutno društvo šteje 26 članov, veliko je tudi preko teh
podpornih članov, a ne, ker so člani, ampak so veliko v pomoč kot rečemo, imamo vsakoletni ta Šimlov pohod, a ne, ker so pa zadolženi tudi za druge naloge, ki se jih tudi nujno potrebuje. Nimamo samo preko člane, kateri so aktivni samo v jamah, ampak tudi izven jamah. Ja, društvo je začelo, jaz mislim, takrat 2008 je bilo dobrih 36 članov, v najboljših letih, to je bilo 2010, je imelo društvo 42 članov, drugače se pa skozi držimo tam okoli 30 do 35, zdaj odkar je ustanovljeno, to se pravi 2008 pa do danes. Koliko jam pa imate recimo evidentiranih, pa koliko ste jih recimo sami, če ste kaj odkrili recimo? Ja, zdaj odkritih imamo kar nekaj, največje samo teh v bistvu podorov, ker teh je na območju Mežaklje in Pokljuke veliko. Kot sami zdaj, da smo tudi, pa da smo bili najbolj dejavni, je rečemo ta Gregorjeva jama, pod Gregorjev Morod. A na to ste najbolj ponosni ali kako, da ste odkrili ali kako? Ja, pa tudi je taka ta najbolj preko, ko rečem, ambiciozna. To pomeni, da zahtevna ali kako? Zahtevna in tudi se da kaj videti v njej. Sicer ne take kapniške tvorbe, kot so neke stare jame, one se vidi še bolj mlajših let jama. Kako pa poteka delo jamarja na terenu, mogoče bi podpredsednik povedal kaj o tem, kako se to pripravite na akcijo, bom rekel? Ja, zbrati se moramo tako razkrbiti tudi enkrat kmalu. Dosti zgoraj, ni za vsega to. Pa gremo po nekam par ur peš, lahko, tudi da pridemo do keša, kaj je treba splezati, ali pa to. Moraš vse znati, moram pač. Zdaj se pripravijo te opreme vse, pa se pa izbašimo počasno noter eden za drugim, če se da. Najprej mora eno pogledati, a je. Zakriči, gremo naprej dol, pa gremo naprej dol, pa gremo naprej dol še. Pogled do kamera, nič, ben ne ve. To je čar tega tudi, ne? Ja, to je to. Ali sodelujete s kakšnimi drugimi jamarskimi društvi iz Jamarsko zvezo Slovenije? Jaz smo dolgoletni član Jamarske zveze Slovenije, pa drugače tudi sodelujemo občasno z Društvom za raziskovanje jam Bled. Ti bi največ preko. Drugače smo pa bolj kot ne sami aktivni. Kako je pa, mogoče bi to Palček, ne? Ki je že dolgoletni, ne? Kako je pa s temi jamami, s čistočo pa odnosom ljudi do jam? Kaj se tu dogaja? Ja, takole bom povedal, ne. Zdaj, v zadnjem času, ne, odkar so tudi jamarji bolj prepoznavni ratali na splošno v Sloveniji, je tega manj, ne. Včasih so pa pač ljudje, seveda, vrgli v jamo, so rekli, kaj pa to kam na vhodu, ne. No, to nesrečo so imeli, da mi pa hodimo, pa obiskujemo jame, ne. In smo imeli tudi že nekaj akcij čistilnih, ne. Na Povirju v bistvu izvira Tručin oziroma Očje jame, ne. Tam smo odkrili nekaj smeti in jih seveda odstranili, ne. Je pa to dolgoročen problem, ta odlaganje smeti v preteklosti se izraža na kvaliteti vode danes. In to je ogromen problem, tam so stara smetišča, veste, da tle od Mežakle, Jelovce, Pokljuke, to so 3 kraške planote, značilne s tem pronicanjem vode, ne zadržujejo. In vse, kar gor zasvinaš, gre pač dol in ti to piješ. Tle smo velik podarek mi dali, Jamarsko društvo Simon Zima in tudi Blejs društvo, in smo imeli kar nekaj teh čistilnih akcij. V nekih letih še prej je sklad bil Helios Domžale, smo celo še nekaj za kakšno malco dobili, pa to, no. Tako zdaj pa delamo pač, kar je še ostalo pač sami, ne. Tako da tega dela je kar nekaj, no. Pripravljate mogoče tudi kakšne tečaje, predavanja za mlade? Kako je s tem?
Ja, zdaj, da bi prav imeli tečaje vsakotedenske ali pa vsakomesečne nimamo, a ne? Je pa tako pač, da če ima kdo pobudo, je zmeraj dobrodošel, pa ga naučimo te vrne tehnike, so v bistvu tudi član, imamo tudi svojo plezalno steno, gornja za trato, reče se je zadnja skala, tam imamo preko suhi zunanji trening, preden gre pač oseba v jamo, ker lepo je pač, da vidiš osebo, da saj zna neke osnovne sposobnosti na vrvi, a ne? Ker v jami tudi lahko je, rečemo, če je neki brezen, pa če se višine boji, ker tudi so bili že primeri, pač, da je gospa rekla, da se višine ne boji, a ne? Pa je šla na štrik, pa je pa videla, da je to mehen drugače, a ne? Ki bo globina. Ja, ki je globina, a ne? A veste, eni ljudje imajo so tudi klaustrofobijo na zaprte prostore, na temne prostore. Tako da to je fajn, da prej vidiš ki je, rečemo, če je nekaj novega, da je rešilno lažje dostopne kot pa v jami. No, zdaj to je zanimiva zgodba. Zdaj bi pa vse tri vprašal, ali je kakšen dogodek, anekdota ali še zgodba iz teh jamarskih zgodb, ki sem še posebej vtisnila spomin? Ja, me se rečemo vtisnila najbolj tamle na to, ko smo odkrivali to Gregorjevo jamo, gorna Pokljuk. Mi smo štemelj not, pa od zunaj agregat imeli, pa podaljške not vlečili, da smo lahko štemelj. Nekaj smo pa prišli na dvoranco, smo pa videli, da je kakor en podest bil narejen, pa en kvadru, ga imamo tudi, smo ga prinesli ven, ga imamo v zbirki. To meni še danes pač ni jasno, kako je... Se pravi, v jami je bilo kladivo? Tako je, kladivo. Kdo bi ga prinesel? Nek drugi pa še noter. Pa dostop nam tudi ni jasen, rečemo, mi smo... Tam sem mišli ni mogel. Ne. Tako je, ja. Zanimivo. A še kakšno? Ja, jaz bi pa eno povedal. Ja. Tle sva šla s Francijem, enkrat si bedel sem v Radovno, on je že prej vedel za ta izvir, ne, do ne jame, do vhoda, ne, res taka perspektivna jama. No, sva rekla, da on sva sama, da bi greva samo malo pogledati in sva prišla tam po 15 metrov drugega sifona, ne. Pa sva rekla, bova pa drugo šla, bova pa še enega kolega vzela, tudi Francija, pa smo vsi trije šli, ne. On je bil neplavalc, sicer ne zna plavati, mi dva znava plavati, a ne, mrzla voda, kosa tam. In pol smo se zmenila, ne, kdo bo šel zdaj not, pa tle skozi sifona, ne, ni bo kisih bomb nič, ne, gremo probat, a ne. Sem rekel, nič, mene prvešte za nogo, pa je bom dvakrat potegnil čukaj, pa me vam povlečila, ne. On v Franciji, ki ni znal plavati, je toliko zunaj ostal, a ne. In mi smo pa takrat še te acetilensko pa te lampe, ki so mehne še pod vodo delali, ne. In jaz sem pač v tej obleki, voda je imela 2 stopinje, 3, rečemo, na strani Pokljuke, začel plavati pod vodo, ne, seveda vidiš krasna čista voda in ta sifonček je bil samo 3 metre, ne, tako da sem izplaval ven in sem se odvezal, ne, za nogo, ne, in seveda te dva sta potegnila prazen štrk, sta rekla, ja, v koncu to puse, ja, ne, a ne. Pa jaz le malo raziskujem, na stran so bili drugi prostori, ne, za sifonom, pa pridem nazaj, oba bivajo, Madonna, štrk smo sam potegnili, no, pa je pa še Cibišu z mano, tako da sva šla skozi Franci, pa ni upal, ampak je ena taka zgodba, no, kaj se tudi lahko naredi, a ne, v jamah, taka nesreča, tako da je bilo takrat malo tako skozi hec, smo bili vsi zdrav pa živ, pa jama je tudi še tam kje, a ne. Kaj pa Franci? Še kakšno, kaj se je najbolj vtisnilo v spomin? Da lahko ne pozabiš. Da. Takrat je Mojco razgnal. Ne, smo šli v jamo, ne. Da. Štrikam dol, to je bilo 50 metrov gotovo, ne. Brez vmes, kakšnega klina pa to, naredim dolček. Direkt, ja. Nas bo, pa smo 4. In je pojem, ki šel ven, je videl tam na eno puklo, je ga štrk že natrgan, orek, ne. Ja. In je bil tako še, da je čest prišel lahko, ne. Pa je štrk tam zvezal skrb. Da se ni utrgal, ne. Je vas malo stisnilo vse skupaj. Pa še nobenega zune, ne. Da. Še to, ne, take napake so bili včasih. Je treba paziti, ne. Smo imeli malo tudi srečo včasih, ne. Kako pa vidite prihodnost jamarca v gorjah?
Kaj bi rekel, predsednik? Ja, jaz bi rekel tako, no, zdaj glih je cvetoče, pa ni cvetoče, pač je malo, ta največ zanimajo imajo tujci. Meni zdi, zdaj ta naša mladina, jaz vidim, je bolj samo telefon pa računalnik, na žalost, ne? Ker vidi se tudi pač ta oprema, to danes ni pocen hobi, a ne? Pa tudi opremo je treba vzdrževati pa čistiti. Morate vedeti to, da te naše jame, za vsake jamo, ki pride v švensti blaten, moker, dostikrat je tudi zebe noter. To so vse take sočari, po drugi strani so pa ti mladi, ne vem, se zdi, kot da bi po domač povedali, razvajeni, niso več navajeni tega in se pa tudi odločijo za to. Ja, kaj bi pa želeli, da prebivalci, ljudje v gorjah vejo o jamarstvu? Ja, zdaj takole je, no. Jaz se malo sicer strinjam s tedejem, res tehnologija je šla naprej. Jamar ne more biti vsaka pa jamarka, to so specifični ljudje, smo malo prfuknem po domač povedano. Je pa tako, no, enkrat si s temu zastropljen, si pač to, ne. Si pač jamar do smrti, a ne, kakorkoli, a si še aktiven, nisi aktiven, zmerno so tisti lepi spomini v temu, tako da jamarstvo je res ena krasna zadeva, a ne, pa bom povedal tudi zakaj, a ne, ljudje hodijo z različnih pač razlogov, v osnovi je pa nekako res tisto tovarištvo, ne, tega danes malo vidiš, ker ti tukaj ne moreš solirati, to ni solo plezanje, pa to, tle si odvisen od tovariša, prijatelja in od tebe, tako da je to v bistvu kolektivno športno raziskovanje, to je prvo. Drugo pa je, da rečemo z vsakim novim odkritim delom jame, kjerkoli, si v bistvu ti prvi, ki si stopil na ta kred, ne. To je tako, kot da je bil Neil Armstrong, ne, na Luni, ne. To ljudje, ki se poje zavedajo tega, ne, se tukaj pa nikoli nobenega ni bilo, razen mi smo tle, a ne. No, smo pa predvsem zaščitniki tega podzemeljskega sveta, ker to je pa še bolj občutljiv ekosistem, ne, v jamah, daleč od tega, da ni živalstva, pa živali so, to so razne jamske te reakcije, postranice, stonoge, vse z nekim namenom, da se to predeluje tudi noter, pa živi, ne. Tako da je veliko bolj občutljiv ta ekosistem kot zunaj, ne. Pa še to, kar sem že prej povedal, vse vode grejo skozi jamo, grejo v naš kozarec. Pazimo se tega bogatstva, ker Slovenija je, mislim, da na svetu med 1. in 5. po temu. Tudi veste, da kras beseda izvira iz slovenskega karst, ne. In tudi veste, da imamo svetovni sedež krasoslovja je pri nas, Postojna, tako da imamo nekaj, kar dejansko drugi nimajo, no, tako da je to zelo lepo, no. Kateri dosežek ali raziskovanje ali skratka neka zadeva, ki bi po vašem mnenju morala ostati zapisana v zgodovini gori z področja jamarstva? Kateri dogodek? Sigurno bi jaz rekel, da ta Gorjanska jama, mi pravimo, ima pač dva imena, ne. Gorjanska jama so dali te fante ime, oziroma Simon Zima, ki je tudi odkril, in zato pravimo tudi Gorjanska, Šimno jama ali Gorjanska jama, no. Ker to za tiste čase, no, pa še za današnje čase, to jamo ne samo odkriješ, ja, ne, pa še to anekdoto povem, kako je bila odkrita jama, a ne. Jama je bila odkrita tako, da je Šiman hodil v čedro, to pokluško pipo, ne. On je bil zelo tak planinc pa to in je zrak rekel, ne, not, dim, ne, dimno odpotegnilo, ne, to pa veste, da rečimo jame imajo konstantno temperaturo pozimi, pri nas tam 6, 7 do 8, 2 in poletje mraz, pozimi je pa toplo jama, ne. No, in oni to odkrijo in to je bila luknja, pa je 5 centimetrska, no. In to so skopali, enega jamskega nakita kapnikov pa tega niso odlomili, to je zanimivo, ko so bili na lovarstvu v tistih časih, ne. In odkritjem te jame pa v bistvu pokazati Gorjancem, kaj imajo v tistem času, do danes, je to zame en
mislim, res lep pa velik dosežek. No. Tako da se mi, gorjanski jamarji, z Šibnovo jamo oziroma gorjansko jamo lahko res pohvalimo. No. Mislim, smo ponosni, no, da imamo to v tem kraju. V redu. Tudi takrat, ki je bila turistična jama, so tudi takrat je Šimen toliko dognal do to, da so naredili ta prva dva brezna, tudi lesene take podeste, da so bile stopnice in lojtre. Ker danes je v bistvu to dostopno z vrvjo. Ja, zdaj problem je samo še to, bi biti apeliralo, no. Vse se deluje dobro z občino, kakorkoli, no. Mi imamo tudi muzejsko zbirko v lastni, nimamo prostorov, imamo pač tukaj, pri Tadeju, tako da, če bi bil kdaj kakšen prostor, da bi se to res tako razstavilo, ker to so razni eksponati, dolga leta pač najdeni v jamah pa to, no, pa seveda ta upisna knjiga, ki je pa imel Šimen, pa te gorjanski jamari, ne, je pa pri gospodu Jamnik Pavlin, ne, original, ker mu je eden iz domačinov takrat predal, to bi pa tudi želel, da pride nazaj v Gorje, no. Ta knjiga, mislim, seveda, če bi bil enkrat muzejček narejen ali pa nekaj prikaz dejavnosti Gorjancev v gorjanski občini, ne. To bi bila dodana vrednost in za Gorje in za naš društvo, no. V redu. Ja. Hvala za pogovor. Hvala lepa. Hvala vam za intervju.